prihaja, valček. Ok, ratov močen. Evo ga. Že kosmati na vrhu. Pa spet jovo na novo. Dobre so te skale, da to zdržijo. No, da so pa naši opazovalci pri tem svetilničku. Dunja in Sandro gleda gor, Breda se slika. No, to pa fantje in dekleta študirajo, kako bojo surfali, kjeri so te pravi valovi in kje ga morajo loviti. Pa treba pa že paziti zaradi skal. Pa drugi vlak prihaja. Breda pravi, da se malo mavrica dela, pa ne vem, če se bo na kameri videla. V glavnem čudovit surferski raj je ta plaža. Kilometre daleč. No, pa da ne bo samo pluskanje morja, je še lepo središče mesta. Predno se odpravimo v našo naslednjo postojanko. Coffs Harbour. Komaj jih spravimo ven iz trgovine. Komaj. Pa toliko štrac niti na Ponterošu nimajo. Ne vem, kaj ti reči. Zimsko cvetenje drevesa, lej. Iz samega Ljubja. To je pa ta cvet, ki ga tako občudujemo. Evo, kako je lep. Tak mraz, da imajo še konje oblečene, ki se pašejo. Nekaj lovijo, smo v lovskih rajonih. Pa en ptiček zraven kojena. Da vidimo, kakšne banane bo kupil Sandro. Po 95 centov. Kaj lepo. Kaj lepo. Si opazil, Sandro, da je tle čist nekaj drugega, kot včeraj sam postaješ biti tle? Glede na to, da je zima, je kar lepo urejeno tole golf igrišče. Lepo zeleno, sicer je pa blizu vode. 6. luknja. Živahno je tudi pri 7. luknji. Igralci in kibici in vreče. Čaplje pa spremljajo to zadevo. In mi gremo dalje v Coffs Harbour. Smo že tukaj skoraj. Stalno na sever nas vodi pot. To se pravi proti soncu. Smo na južni polobli in treba voziti proti soncu, da greš na sever. Voznik se pa usede na desni strani vozila. Vozijo pa po levo. Lepo za golfa. Lepo golf igrišče. Dobro namakanje, to jaz podajem. Na ameriško. Tole. In kar igrajo ta golf? Kar igrajo? Med evkaliptusovimi drevesi. Vozički. Pa so končali za zadnjo luknjo.
falil mož. Aha, ni bila čisto ravna zemlja. Si čestitajo in končajo. Evo, spijejo še čajček v tej restauraciji in končajo. Evo, kakšna travca, lepše kot tepih. Lepša kot tepih je. Popolnoma ravno. Niti milimeter ven ne gleda. Pa ga zapuščamo. Golf igrišče v lepem naravnem okolju. Smo par kilometrov od Coffs Harbourja, našega naslednjega prenočišča. Pa res ogromen hibiskus, ne? Neverjeten. Lepo parkirišče. Evkaliptusovo in palmovo parkirišče. Za nas je vse eksotika. Evo, zdaj smo pa na Coff Beachu. Lepi plaži, polni surfarjev. Probal kakšnega posneti. Pripravljajo. Ni te prav, val se je skril. No, malo je bilo. Ni preveč. Dober je ulovil vsak zdihljaj valu. Zopet en lep kraj ob Tihem oceanu. Gremo na sprehod. Surfarsko orodje. Toplo je že, morje ima 20 stopinj. Vzor naraščena araukarija, brez napakce. Eko je lepa. In tukaj to pridejo ogromno in visoka in lepa drevesa. Kakšni valovi se tvorijo tam na morju, da mora biti neki greben, ogromna zadeva. Tukaj je lepo, polno otočkov, lepa zadeva. Evo, na kaj treba paziti pri tej silni moči oceana. Galebi, ko na razstavi. Ja. To je tisto, kar treba paziti, vidiš? Ja, seveda, če je večji kot toliko. To je en ogroben valobran tlele in zadaj za njim je pristanišče. Evo, da jaz tole lepo vse pokažem. Mirno pristanišče, kot da se nič ne dogaja na... Pa, kako tavče tam čez breda, na one valobrane. In to so povezali ta otok in naredili lepo luko tukaj. Na tem otoku je naravni rezervat za ptiče. Ti se bojo pa kar mantali, da bojo ven iz lagune prišli. No, iz tega otočka se lahko zdaj sonce malo skrilo in lahko posnamem kompletno to laguno oziroma ta zaliv. Na drugi strani spet en otoček in Pacifik. Aha, uživajo v skokih čez valove. No, to je pa ta cel gost teh grmičkov, kjer so muton ptiči, samo zdaj so trenutno odsotni zdaj čez poletje. Pride gnezdic sem čez 2 meseca. Jih nosi ko šivice v tem čovnu.
sem partija. Mladina se Martinčka. Nekaj dosti, kaj kar mrzlo tlele. Kdo je rekel, da je morje modro? Morje je ja belo. Kaj delate notri? Med grmički tega rastlinja, ki zdaj odcveta, prileti na tisoče, na milijone ptičev tukaj gnezditi. In to čez njihovo poletje. Decembra, januarja, so pomladi. Z tega otočka je lep pogled proti severu, kamor nas vodi pot. In proti južnim krajem, proti Tasmaniji, Sidneju, Antarktiki, odkudar smo prišli. No, zdaj se obrnejo. Počakajo val. In zdaj bojo šli z vso brzino nazaj. Zato so oni prišli. Evo, je kako raketa. O, ptiček. Naša kompanija prihaja, končujemo izlet na tem ptičjem otoku, evo kako je sprehod čez grmovje, da ptiče ne moti. Zdaj bo Sandro nekaj povedal. Ženske pa po svoje tam. And we were but Super Mario. Mujeros. Mujeros. Vaya con Dios. Zdaj nas čaka pokosilo, ne? Ja. Smo ga že pojedli. Gremo. Meni je dobra ta točka snemanja. Cel Coffs Harbour tam v ozadju. Proti severu. Evo, ljudje moji, ne boste verjeli. Za 2 minute smo zgubili Sandrta. Tle je 2 povedal, evo kaj je prišlo. Ribi krožnik. Banana, rakci. O, super. In kje smo? In kje smo? Ob Tihem oceanu. Evo. Gledamo surfarje, uživamo, se hranimo. Kaj češ lepšega? Još da bi 100 godina bio ovako odmor. Coffs Harbour se je prebudil v čudovitem soncu. Nedelja, pot se pričenja. Najedli smo se, konjiček je pripravljen na delo. Do Twin Headsa, ali kaj že. Bili smo v Zebra motelu, verige Best Western. Na začetku je bil ogromen evkaliptusov gozd. In kako naredijo travnike. Zakurijo se skupaj, potem zbuldožirajo in zakurijo se skupaj. Naredijo potem tako veliko pogorišče. To drevo je bilo pa pri kraju pogorišča, ker se ni hudič hotel posušati, so ga pa takole še malo obsekali. Dežela sladkornega trsa je to, ja. Voženih živali na cesti je bilo koliko? Ja, jih ni bilo nič. Sandro jih šteje? Evo tle 2. 2 povožena štoparja.
tle imajo celo metr, glej. Prvi počitek na dolgotrajni poti. Smo ob lepi reki, ves čas vozimo ob rekah, po ravnici, ob rekah so močvirja, mangrove. No, tukaj smo se pa ustavili za čisto eno navadno lulanje. Eksotika je vse posod. Prvi kraj so pa taka mesteca nam sledijo, hiše so vse nizke, večinoma lesene, tudi hoteli je tako. Če je pa kakšna hiša v nadstropje, pa to že čudež in so večinoma ciglene. Ti ptiči pa fehtajo pri turistih. Evo, kaj jih je. No, to je ta tipika, ki nas spremlja celo pot. To je Pacifiška highway, glavna cesta. A, so palme, ko Bog zapove. A prave so. Lepe, ne? To je sigurno 100 let staro, če ne več. 100-letna palva, pravi Breda. Pa so to še prvi seljenci tle naselili. Kakšni ogromni listi so na koncu. So pa v enega takih lokalčkov šli še na pijačo, zato ker smo šli v minus z lulanjem. Postavljene imajo take roštelje vsake toliko časa, da si ljudje kaj spečejo ob cesti. Vse ob cestah in na lepih naravnih lokacijah. Ob rekci, tam je pa prostor za lizanje sladoledov. Utica za lizanje sladoledov. Evo kako se liže. Manium Classic. Na pot. Papa Ibis. Papa reka. Papa Utica. No, tukaj je en mostiček čez reko in tako pokažejo, do kje pride voda, tako da vejo, koliko lahko vozijo potem. Evo, se prav, gre, mi smo pa z avtom tako. Imela vsake, ti in jaz. Bližamo se Twin Peaksu, mogoče ima ta gora ime po temu ptičji glavi. Z leve strani je bila še bolj upognjena kot ptič. Pokrajina pa tudi lepa. Nad dolino, nad reko. In tle ob tej reki pridemo do Twin Peaksa. Evo, Breda telovadi. Stop, revive, survive. Ustavi vsake 2 ure, po telovadi, da preživiš. Je boljše, Breda? Ja, krasno. Smo na mestu, vidiš, kužek nas že čaka pred recepcijo. Lep kraj, ta motorin. In še dol imajo verjetno po tej poti. Evo, z terase pa pogled na ta zaliv Twin Peaksov. Vsi hoteli imajo, oziroma tile moteli, ki so vstavili, imajo bazenčke, če bi komu kaj pasalo, in v bližini glavne ceste. Smo dovolj zgodni, da smo dobili ta najboljše sobe z najlepšim razgledom. Evo, pa smo v naši veliki sobici. 4 postelje. Razgled na eno stran. No, pa pogled iz balkona na drugo stran. Vse v cvetju. In pogled na morje čez te palme.
Pod balkonom pa božična roža v polnem cvetju. Ja, se vidi po barvah, da prihajamo skoraj v trope. Pa smo našli avokado v njegovem rastišču. To je ta rastlina, kaj se zadaj vidi. Božična zvezda, divja cvetoča, sam cvet, majku milo, neverjetno. No, to je naša jutrišnja pot proti Brisbaneu. Daleč v daljavi proti soncu. Milan, $1500 kazni, če neseš psa tle na plažo. Brisbane. Prepovedani psi, da ne serijo pomilke. Evo, naš cilj jutrišnjega dneva. To je Surfers Paradise, to je najlepša plaža. Ja, še za 5 moram. Kako je daleč ta Brisbane? Je kar potopljen v vodi noter. Čisto do plaže je to posebno rastlinstvo. Hodimo dejansko po pravem parku tle. Uživajmo te lepe točke. Raj za surfarje. Tudi namakalcev nog je dosti. Rainbow Day? No. It's like a rock. Pa gremo po tem njihovem pesku. Tak fini oker pesek. Kakšne velikanske, lepe plaže, brezhibne, čiste. Evo, ko zgubljeni smo tam v mestu. Idrek, daj milka je. Kroklice. To praviš, da je naredila živalca? Verjetno. Ena, ki živi notri v pesku. Glej. Školjkice, glej, kakšne kroglice so čiste. Op, da ne bo mene zalilo to morje. Milan, boš mi mokre noge? Ja, Zdaj imaš v vodi. ja. Še 10 cm imam lufta. Jo je gledaš, da počutimo na občutek.
zdaj da se je pa zalilo, le. Zdaj se pa delam čisto mokre. Lej, ko teče voda nazaj. Vse to se dogaja praktično brez vetrčka se to dogaja. Kar bili bi tukaj in uživali. Zimsko pozno popoldne. Ko zbirka mini banan. Zapuščamo plažo in se gremo na hribček. Da se naučimo. Severne strani so obsijane s soncem. Iz severa sije sonce. Zdaj gremo pa na lepo razgledišče, ne? Ja. V Twin Peaksu. Tam, kjer nas Sandro že išče. Tako nedolžno se začne, ne? Tako se neha. Še ena mini plažica, pa samo 3 surferi so na njej. Si bo zapomnila ta pogled do smrti, ko bova stara in bova obujala spomine? Vse te valove in vse te oblake in sonce in to veličino vode in morja. Pacifik je to, ne? Tihi ocean, ja. isti pomen. Ja. To je verjetno ta spomenik kapitanu Cooku, postavljen leta 1993. To je v čast 200-letnice priveza v teh krajih kapetana Cooka, je ta postavljen, ta spominsko obeležje. In na vrhu njega, tega super moderne strukture, je še svetilnik. Evo, to je ta mož. To je pa z ene stare ladje pobrano kompas. V Cookovem spomeniku. Nord, sever in spodaj. Milan. Tega nikjer ni. Ne skači naokoli. Tukaj je Milan pri Cookovem spomeniku. In obenem tudi svetilniku, ki je veličasten na rtu in označuje vse 4 strani neba. Pa še moja ljuba pri tem spomeniku. Kapetana Cooka. Kot neresničen je ta hrib nad mestom. Mogoče pa takej Twin. Med surfarji. Da vidimo, če me bo ta val zalil. Pa me je zalilo.
Pa me je zalilo morje. Skoraj odplaknilo. Pa naslednji val. Skoraj do njih pride.